češnjeva semena, to je zdaj so en dan stara. Takoj, ko sem jih pojedel češnja, sem jih imel tukaj lepo v senci. Ne smejo biti na soncu, ne smejo biti nekje v avto notri, ker bi se presušila, ker potem seme rata nekalivo, ker se presuši. Tako da za večino semen to velja, ne smejo se posušiti. Če jih imamo dlje cajta, je fajn, da jih imamo v kaki posodici, zaliješ za pol dneva, pa odliješ, koliko jih imaš pa dovolj, ali pa lahko že sproti. Pa jaz ponavadi vzamem dovolj veliko posodico, ker jaz bom letos ful češnjevih semen shranil. In daš malo mivke, pa malo semen, pa malo mivke, malo semen. Nič ne rabiš komplicirati, ker na koncu se itak vse pomeša. Tako da dejansko to zdaj simuliram, kot da bi to sproti delal. Recimo, da vsak dan ješ češnje, jih sam takole namečeš, en dan zasuješ, takole nadiš in je to to. Priješ drug dan, dodaš nova semena, takole, pa spet zasuješ, evo in je to to. Zdaj pa, kar je pomembno je, da je ta mivka vlažna, se pravi, to je vlažna mivka, pa da mi to zdaj pokrijemo s pokrovom. Tukaj zraven še prije pokrov. To je lahko vse neprodušno, ker itak neki ful zalivaš, ne? Mivka kondens ustvarja, pa se ohranja vlaga notri. Za vsak slučaj pa lahko narediš malo luknic v spodi, pa v pokrov gor malo luknic. Fora tega je pa to, da ti ne pridejo pol žvali, ker pol jeseni pa po zimi ti to vse pojejo lahko. Glavnem, zdaj je, rečemo, pozna pomlad, poletje, shranjujemo semena in jih shranjujemo zdaj v taki posodici, na vlažnem, v senci, zato da, ker če imamo mi to posodico na soncu, se prekuhajo, pa spet ni dober. Tako da v senci mora biti in jaz ta semena najraje pol posejem tam nekje decembra, ko grejo živali v mirovanje, pa ni več toliko objedanja, pa to. Najlepši čas je v bistvu tam 21. decembra, ne, ko je zimski solstici. Tako da takrat je ful dober čas za setev teh semen. Ja, in to recimo so češnjeva semena. Na enak način shranjujem ponovadi tudi od marelic, pa od breskev, pa vse te koščičarje na tak način. Pa kakav večja semena, recimo kostanji, lešniki, pa to pa ne rabiš mivke dajati. Jih lahko pa shraniš kar v vedro, daš kar kostanje notri ali pa lešnike, pa sam zapreš. Pa jih na tak način shraniš. Edin, kar moraš paziti, je, da jih malo prebiraš tu pa tam. Zato je lažje brez mivke, ker samo usuješ ven, malo prebereš, daš kakega gnilega ven in je to to. Posijat pa čim prej, se pravi december, januar, februar je že skoraj prepozen, ker februarja semena že kalijo, že poganjajo kalčke, in prednost sploh pridejo ven, marca, aprila, nadzemni deli, v bistvu korenine že rastejo. So že tako globoke korenine v zemlji, ko kalček še sploh ni ven prišel, nadzemni deli. Ne. Da, ja, to še kako vprašanje mogoče. Predve. Jaz sem vse povedal naenkrat. Cool. Če pa imate kako vprašanje, ga pa napišite v komentar, pa bomo z veseljem odgovorili. Ne. Drugač pa ja, čim več semen shranite, semena so zakon, je bistveno lažje, kot pa sadi drevesa. In najbolj pogosto vprašanje, a zraste kaj gor na teh semenih, pol na teh drevesih? Ja, na češnjah bojo češnje, na marelicah bojo marelce, na jabkah bojo jabke. Je pa zelo odvisno, kaj bo zraslo, ne? Ker je vsako seme unikat. Imamo vedno možnost, da potem te stvari požlahnimo, imamo možnost počakati,
kakšno vejo upognati, pa vidimo, kakšni so plodovi, pa potem kasneje požlahniti, če slučajno vidimo, da ni dobra okusna sorta. Definitivno smo pa tu zato, da eksperimentiramo, pa da ustvarjamo nove sorte, oziroma vsakemu temu semenu je potencialno zelo dobra nova sorta, odporna na nove bolezni, nove škodljivce, vse, kar se dogaja s klimo. Tako da iz semen narava živi naprej in poskrbi za svojo prihodnost. Tako da shranjujte, sejte seme in bo svet lepši, naj raste.